Dober dan, danes se pogovarja s Sašutom Hribarjem, stand-up intervju, klasika. Ker med tem, ne, sem pa tudi enega tvojega, kako bi se rekli, če bi bil, ti v bistvu nisi kraljična, ne, ti si cesar, ti si dirigent, ti si mojster, ti si človek občutka, Artača sem jemo že tle na tem pogovoru tudi. Artač te je pohvalil, stari, ne ti bo zdaj še tep malo naroden, je rekel, da si bog, da večja batina še ni videl v življenji in da je rekel, to je ljubezen, to je srce, to je duša, to v krščanstvu bi rekel lahko bog. Ampak, da ne bova šla tja, Sašo. Se pravi, veš, kaj je božanstvo, ne? Če gledava fizikalno, ne? Infinitizimalna točka, ne? Točka singularnosti, to pomeni, da te sploh ni. E, tukaj imaš pa srečo, ker jaz sem pa študent fiske, veš, drugače falira, ne, tako da se lahko pogovarjava to tako. No, a je točka singularnosti, obstaja, ne obstaja? Seveda obstaja. Ja, nekje med obstojem in ne obstojem sem, ne? Aha, se pravi, ti si že vmes, ti jaz si... Ves, ne? In na konc, ko točko singularnosti sprožiš, ne, se kaj zgodi? Prostor se napihne. Se pravi, da me ti vidiš, kot je... Moji kolegi me napihne nožabo video. Inflacija se dogaja, jaz se pa napihujem brez kakršnih koli vzročnosti in povezanosti. No, če pa to dobro, če pa to pohvala, no. Poštovani fizik, če pa to pohvala. V singularnosti se zgodi kaj? Kamarkoli greš blizu singularnosti, prej ali slej pristaneš zopet v nej. Stari, ja, okay. In to v bistvu si ti, a veš, ker recimo zdaj, da greva malo na ta tvoj Gaga, ne? Ampak ti stradijo Gaga, veš, pa prej si v ofu sva se pogovarjala v Marku Dergancu pa Emiliju Filipčiču, ja. Filetu, zakaj nisi kot ta točka, ne? Zakaj nisi Drganca nad potegnil? Mi ni jasen, Butn Skala lahko govoriva krčva, ne? Je the best. Ampak te ljudi, kakor ti vežeš nase, v bistvu ti si črna luknja slovenske komedije. Ne v tem slabem smislu, ampak karkoli se te dotakne, je vedno na obzorju Slovenije. Na dogodkotovnem območju, ne? Tako, event horizon, ne? Svetloba ne uide men, ne? Ne, svetloba je vedno tam, a veš, čas, ja, prostor, okay. Se transformira, ne? In čas počas ne teče. Zato sploh ne vemo, mi smo sred črne luknje, sam ne vemo tega. Glej, taka črna luknja, ne? Je bila za mene Emil Filipčič, ne? Najmočnejša masa, kar je bilo kdaj. Problem je bil, da se Emil takrat ni zavedal svoje veličine, ne? Jaz sem ga pa prepoznal v tem, ne? Prepoznal sem njegovo asertivnost, se pravi pozitivno mišljenje vsem, v največji vulgarnosti, v največji bizarnosti. Ko je bil tako bogi, prvič pod vplivom maliganov, drugič sesut, nasmejan s tem, da je šel na najnižjo stopnico, je med tistimi, ki smo ga poznali, ohranil najvišjo stopnjo dostojanstva. In tega človeka sem jaz hotel imeti. Ne? In mi je to najvišjo stopnjo dostojanstva pokazal že na prvi oddaji, ko sva delala. Razvijal sem pred radijom Gaga, tisoče likov sem naredil, da sem jih lahko recimo implementiral enih 10. In na prvi oddaji mi jih je vse pobol. Ha, bravo. Čisto se. In sem rekel, Emil, jaz sem zdaj brez likov. Takrat, če nisem bil toliko sposoben, da bi jih uživel nazaj, ali pa bi, da bi rekel, izimproviziral, ampak sem bil dejansko prizadet. Rekel, Emil, Sašo, tvojih likov žal ne pribavljam. Hladko, hladno. Čist hladno, ne? In pa gremo špilat tenis na stare, ja, lete. No, ja, zdaj pa tenis igra, ja. Mislim. Ampak je dober, ne? Ja, dober, tudi dober. Je dober, ne? Drugač, nekaj sem fotografiral tudi za tale Bravo futbol klub pred leti. Veš, koliko je lepo sina podpiral? Skoz ga je podpiral. Še takrat, ne? A ti eno zgodbo povem? Povej. Lepo. On je imel takrat, ne vem, koliko je bil star njegov sin Rudi, po vsaki oddaji je dobil 200 mark. Ker je bilo to privat radio. Demo sam tako, to je ful denarja bilo tudi. Takrat je bilo nekaj, ne vem, koliko je bilo. To je bila petina stojenke, stari. No, ta denar je dobil s tem, da je bil ta denar praktično pri njegovih prijateljih že potrošen v turistov. To so pri njegovi kolegi, ki so vedeli, da bo dobil denar, so tam neki pil in Emin mi je skozi govoril, kako bi za svojega sina Rudija rad kupil računalnik. Jaz nisem imel pojma, kako stane računalnik, on tudi ni imel kak pojma in potem se spomnil v eni oddaji, končava oddajo takole, on je bil lik Fanči in rečem, Fanči, kaj boš s tem denarjem naredila? Pa tako gliho zame 200, Mark pa reče, ja, za Rudija, za svojega vnučka bom rečel, ne zažrla bom vse. In je pobral ti denar in direkt dol. Iskrenost. Neki mladih komik v Sloveniji se lotuje improvizacije. Neki mladih komiku se gre naslednjo stopnjo improvizacije, ki je pa imitacija.
Stari, zdaj si padel v lik. A. Iz nule. Tem mladem komikam ni jasno, da ne rabiš govoriti nič punchline-o smešnega, veš to, kar imamo pri stand-upi, ja, ampak ja. Moraš biti lik, moraš paditi nič in to, kar govoriš, to je to, je dovolj. Kje ti najdeš te like, stari moj? Mislim, ok, ene že pobereš, ampak tek so fiktivni, ne? Veš, to je zanimiva zgodba mojega otroštva, ne? Za razliko od vse moje generacije in naše generacije se mi je zanimiv svet ostavil v 8. razredu osnovne šole. Jaz sem prezgodaj zapustil moje zatočišče otroštva, vse ljubezni, ki sem jih imel, vseh sošolk in sošolcev, ki sem jih neskončno spoštoval, od hišnika do vseh učiteljev in potem sem mogel iti v Ljubljano. Prvič sem imel malo frustracije, ker sem vozač. Ker namreč vozači, ki so bili iz okoliških vasi, mi pa meščani, grozoplačani, so bili nekako stigmatizirani, manj vredni. Ne? In zdaj sem se jaz v te vlogi počutil, ko sem prišel na prvi letnik Poljanske gimnazije. In moja svoboda in samozavest in veselje do življenja se je končala, ko se je končala makadamska pot. Iz Škofljice proti Ljubljani, iz Grosuplega, takoj, ko je bilo konc, še po tistih škofjeloških redah, ko je bilo v avtobusu polno prahu, sem jaz najbolj živo, ker sem se počutil doma. Ko sem šel po Škofljice proti Ljubljani, sem se počutil po tojenega alienacija sama po sebi, tako temu rečem, ker še nisem z roka vedel za to. In potem sem hodil dneve in dneve, že v prvem letu Poljanske gimnazije, sem šel s 13-ko v eno naselje ob Ljubljani Sostro in potem 4 ure peš domov v Grosuplje, kjer sem se pogovarjal samim sabo. In to je družba, ki jo še danes ohranjam, pogovori samim sabo. In v teh pogovorih si določiš različne like. Tudi knjige sem vzel sabo šolske, recimo geografijo, ki se je bilo treba naučiti, ali pa fiziko, matematiko in sem rekel, ne razumem tega in sem se prelevil lik profesorja in sem rekel, pa da je stari se, to je čist simple, ne? Se to je treba narediti tako. In sem opazil, da si v določenih likih bistveno bolj samozavesten, kot si v svojem lastnem liku. Potem sem šel na kakvo prežo, ob poti sem se na preži ustavil, predebatiral, tako da sem se v mestu učil za določene zadeve. In sem skozi različne značaje analiziral sebe, analiziral druge, analiziral situacijo, v kateri se nahajam. Bil sem večkrat zelo iskren in sem delal razliko med liki, s katerimi sem se pogovarjal, to so pač moji liki, ne? Sem delal, kaka je tista minimalna razlika med tistim, kar si in med tistim, kar misliš, da si, da se še upaš izpostaviti. Ker ko to razliko zmanjšaš, da sam pre sebe rečeš, to sem jaz, se zgroziš. Ne? Najprej pismo očaki, a sem najlepši v Sloveniji? Ma nisem, ne. Deva čisto iskreno povedati, ma nisem grozljivo, ne. Ogledalo ne laže, ne. A sem najpametnejši, tudi grozljivo. A sem kaj še sem? Dona, na konci ostanejo samo še neki civilizacijski atributi. A ob vseh, ob vseh poniženih, ki jih takrat dobiš, zaradi tega, ker živiš v imaginarnem svetu više veličine kot si, ti ostane samo še čast, ugled, ponos, dostojanstvo, poštenje. Nekaj popolnoma neperspektivni atributi, neperspektivni činitelji, ker tam, kjer bi pa rad bil, tam, kjer se vse dogaja, pa slava, moč, denar, oblast in vpliv. Slava je v bistvu v tistih časih bila prepoznavnost. Zdaj, če imaš kaj denarja, ne, je super, ker lahko punco z avtom povabiš ali pa s taksijem. Težko je povabiti peš. Ne. Če imaš vpliv, je lepo, da vsi vedo, a, to je pa tale, ne. Kaj šele, da bi imel oblast. Ne. In potem sem se osredotočil popolnoma tisto obratno smer življenja. In se v tisti smeri delal, ker se rekel, v tej smeri najbrž ne bo šlo. Ne? No, kasneje se je potem izkazalo, da tudi v tej smeri na nek način še gre. Ampak takrat sem odkrival vse tiste prvobitne civilizacijske parametre, ki pravzaprav določajo vsakega človeka kot bitje, ki ima nekaj veličine v sebi. Ne pa tisto, kar se potem kasneje izkaže v življenju, ki ga živiš, za katerega se boriš, ker moraš vsak mes dobiti plačo ali pa nek honorar in se prilagajaš na vse možne načine, da ti status pol tudi ohraniš. Se pravi, ta tvoja iskrenost, ne? Stari, večina ljudi dejansko se noče soočiti samim sabo in ne vejo, kdo so. Neki malga, v slovenski stand-up sceni se dogaja to, da dejansko iskreno še izvajaš na odru. Ja. Ker ko govoriš iz sebe, kaj se ti zares dogaja, je smešno. Ja. Veš, to, da sva se mi danes natr osedla, sred najlepšega vremena od zoni. Ja. A veš, ni, aj normalno, ni, ne? Ampak, ja. A veš, kako pa to šizofrenijo, pol, ne, teh likov še furaš zraven. A je pol tudi vsak izmed teh likov iskren, zato ker pride iz
tvojega jedra? Ne, ne ali kaj dodajaš? A veš, a imaš kak hinavski lik? Lej, ti liki so tvoja podzavest, kakorkoli že. Ne? Obstaja, takrat ko se je Radio Gaga začel, obstajajo imaginarni liki in realni liki. Realni liki so povzeti iz realnega življenja, ker so v tistem času bili najbolj popularni politiki, so pač te imaginarni liki, ki prevzeli politično veličino in sem nehote, brez da bi hotel, padel v satero. Jaz tega nisem maral. In pa imaginarni liki, ki so zgodba. Se pravi, na eni strani imaš pragmatizem realnih likov in zgodba imaginarnih likov. In ljudje, ki to poslušajo, imaginarne like sprejmejo kot realne like. Oni nimajo občutka, da zdaj vidijo. In če se uživiš v te like, si ta lik tudi ti. S to razliko, da realne like, ki so v političnem življenju, ali pa v, rekel, te ljudje, ki imajo nosilci oblasti, vpliva, česar koli, jih pa tako ponotranješ, da jim daš atribute, ki jih oni nimajo. In pišeš zgodbo, imaginarno zgodbo in realno zgodbo. In če hočeš to stvar nadaljevati, če hočeš biti v te zadevi verodostojen, ne smeš izstopiti iz resnice. Niti za slučaj. Tudi če bi hotel, bo ta zadeva trajala eno leto, dve leti. V končni fazi človek takoj ve, da to ni v redu. Nekaj ni v redu. Tako, kot če prideš na oder. Kaj na odru najdeš? Ne publiko, ki je nasmejana. Ti ne najdeš na odru nič drugega, kot tisto, kar nosiš sabo. Če na odru ne nosiš sabo razpoloženje in samozavesti, boš to pa mesel na publiko, pa če je publika 100 metrov stran. Takoj se to prenese. Takoj si v deficitarni fazi, takoj rešuješ problem in se imaš slabo. Kako pa najlažje rešiš ta problem? Da rečeš, da je cit, le, takole je. In tudi, če se ti vse zalom, si rečeš, pa se tako je, se ni drugač. Kako naj stvar olepšam, če pa ta stvar taka? In v tisti fazi si močan. Zato si lahko komik in stand-up komik verjetno in kjerkoli si lahko prvoši resnico. Zato je njegova moč. Resnica je njegova moč. Za razliko od tistih, ki delujejo z principa moči, si pa resnice ne morejo prvošiti. Če se oklepaš nekih atributov, piramidalne strukture in lezeš po lesvici na vzgor, moraš delati čim večjo razliko med tistim, kar si in med tistim, kar bi rad, da si drugi o tebi mislijo. Če jim boš kakorkoli natvezo, kdo si padel po piramidi tako navzdol. V bistvu na vrh te piramide pridejo najboljši tisti, se pravi, kakor delajo neko hitro analizo splošnega mnenja, ali še na koncu sestanka, ko reče, se pravi, tole smo naredili. In tisti, ko znajo prelagati odgovornost navzdol, nisem jaz zajebo, un je zajebo. Seveda, sej, odgovornost prelagati, delo prelagati na tiste. Če dalje bolj, ko greš piramidi na vzgor, manj je dela. Delajo tisti na dnu piramide. Tisti na vrhu piramide odločajo. In tisti, ki so na vrhu piramide, ponavad odločajo slabo. Imajo pa sposobnost, da tvojo slabost prevetrijo na podlagi dogmatizma, na podlagi ne vem česa, v vrlino, da ti se odspod tega sploh ne prepoznajo. Recimo, mama en, kaj svem, en kar primerov imaš v politični sferi. Ne? Recimo, če je nekdo zaljubljen v nekega politika in ugotovi, da ta politik dela slabo, če je vešč, retorično vešč, bo to slabost njegova upravičil, če pa ugotovi, da ni vešč, bo šel pa tako, iz eno honot, z druge očesa ven. Presliši, enostavno tega ni. Ne moreš reči, recimo, da je v neki duhovni sferi nek duhoven, pa ne govorim zdaj o katerikoli veri, po silo naredil silo nekomu. Če boš nekomu, ki je močno opet v neke verske sfere, bo to preslišal. O tem sploh ne bo govoril. Se ne bo s tem zafrkavil. Ne bo o tem niti razmišljal. Recimo, če vzameš zdaj, da je neka finančna mahinacija z nekimi skladi, ki so, recimo, vzajemo primer Rimokatoljška cerkva, zvon 1, zvon 2. Nihče, ki je vložil, ne bo krivil cerkve. Pa če je krivo ali pa ni. Krivi so drugi. Ne? Se pravi, če na oblasti si sposoben to zadevo tako zmanipulirati, potem boš skos na oblasti in boš skos lahko manipuliral z ljudmi. Ne? Jaz, moje mnenje je, recimo tukaj sem na Radio Gaga rekel enkrat, da je 5 doktorjev znanosti, ki imajo usklajeno mnenje, veliko slabše kot posamezno mnenje enega bebca. Ne? Ker tist bebec, ne? Če bo imel 10 možnosti, bo verjetno 9-krat naredil vse mem, enkrat bo pa udaril pozitivno. 10 doktorjev znanosti, ki imajo pa usklajeno mnenje, bo imel pa skozi kompromis in frustracijo. Nikoli ne bodo prišli do svoje zadostitve, do svojega zadoščenja. Predstavljaj si primer. Smo trije,
ti bi šel rad v planine, jaz bi šel rad v gore, te bi rad šel pa na morje in vzamemo toplice. A ni super, to, a ni super. Ja, in se noben ima dober. Tako, fajn, fajn. Ampak smo pa solidarni drug do drugega. Tako lepo. V bistvu, tukaj, ko se je omenil religijo, se narabšet nazaj ne, na neke verske finte, se zdaj religijo nadomestil, recimo v Sloveniji vidiš. Šport, ne? Šport, pa politika. Ne, sej, religija je vse, kar je razmerje, ko si glih fizik, kar je razmerje več kot ena proti ena. Greva na ta tvoja ena proti x počas, a? Tako, ena bravo. Proti x, ja, to je to. Jaz v tem izhajam, ne? Se pravi, večji ko je x, večja je religija. Ne? Bolj ko ti lahko x večaš, večjo moč imaš na tisto množico. In množica, ko je enkrat zbrana in ti to razmerje vzpostaviš, ne? Potem je množica v šibkejšem položaju. Ne? Velik šibkejšem položaju. To zdaj gledam Tour de France. Ne? Mi je najbolj zanimivo, kako je nekdo, ki pobegne, slab v primerjavi z množico odzad. Množica je veliko hitrejša. Množica ga kontrolira, tako da si mislite, moraš, ima že 10 minut prednosti, ne? Ampak množica točno ve, v kolikem času ga lahko dohiti. Ne? Kdaj se zgodi, da ta individualist množici pobegne? Ne? Kadar je množica razklana? Kadar množica kolesarjev ne more reči, a ko smo ga ujeti, ja, ga bomo, ampak pol bojo tele prišli, ki jih ne maramo. Takrat se to zgodi. Če pa množica enotna, pa posameznik ne more nič narediti. In vsi posamezniki delajo tako, da množico razkolejo. In gredo naprej, vozijo počas, vozijo za nič, slabe bicikle imajo, slabo zgledajo, sam razklana množica jih ne more dohiteti. Deci. Lepo, lepo, vidim, da pogleduješ proti našemu gostilničarju, a bi morda še eno kavo? Ne, ne bom, zaradi tega, ker... A bi še kaj drugega? Ja, jaz bi kaj drugega. Ja, bi rečemo. Ne bom, ker sem... se odločil, da bom naredil malo pauze. Aha, ne, se ni problem, sam pogleduješ, kaj pa sem mislil tako. Pivo pil, ne? Ne rabš pira pit, zakaj? A ti piješ pivo do sejnje? Ne, jedo sendvič. Nimajo sendviče tle. Ker si ti tudi bolj obilen, ne? Ja. Mala nekaj kil preveč, mi je moja draga dala najlepšo sliko, ki sem jo kdajkoli dobil. Slika zgleda takole. Mal obilnejši možakar odpre hladilnik, zjav hladilnik in piše slika, gor piše podnapis. To, kar iščeš, imaš že v sebi. Bravo, bravo, bravo. Dobro sto povel. Je, ne? Dobro sto povel. Veš, in se rekel, včasih pa kakaj resnici treba malo prisluhati. Le, se to je ta iskrenost, k se vračamo. Veš, ta preprosti ljudski humor, ko se dogaja, veš, za vsakem šankam zdajle po Sloveniji, dokler smo odpršo. Stari, to je ta iskrenost. Veš, in tudi prej si govoril o vseh teh idolih, neko, kar se jebemo med sabo, ko gledaš te športe. Hudič je v tem, da se treba zavedati, da vse, kar imajo razlike, tjede, recimo, kolesarje v menu, so njihove majice, vse drugače ne vemo, kdo so. Veš, tam imajo čelado, učale, biciklirajo, odrekajo se življeni, cel življenje, ja, veš, nimajo nič. Mislim, Roglič je bil tle enkrat, smo bili skup, preperoti, je čuval svojega mehnega otroka. Pa čisto v redu, deci. Jaz sem drugač bliz njega doma, poznamo se malo tako, ampak fora tem, da, a veš, majice imajo različne. Mi pa navijamo, mi pa dajvamo na to majico, to vrednost, uno majico vrednost. Kaka, stari, to so ljudje, ki se odpoveduje za nas, zato da se imamo fajn. Lej, zdaj je treba samo izkoristiti trenutek, ker se že o čem pogovarjava, ne? Pa ker je majica simbol. Ne? Rumena zdaj ta trenutek, pikčasta majica, zelena pa bela, ne? Kar imajo kolesari. Ne? Je treba zdaj izkoristiti družabna omrežja, hiter narest enega otroka, ki bi se razvijal ne 9 mesecev v maternici, ampak recimo bi se rodil že pred koncem tura in takoj, ko se rodi, ga oblečeš v rumeno majico. Zmaga, prvi prš zmaga. Zmaga, ne more ne Roglič, ne Pogačar, ne morta neč, ker on ima v tej rumeni majici vse pred sabo, ona dva pa neč več. To je res, to je res. Ne, ne, čeprav da vse si. A si slišal zadnjič, da je Tonin nabavil 2 tavžent kolesarskih zicov? Ne. Zato, da jih bo na kandelabre gor namontiral, zdaj predsedovanje treba veze nadzorovati, veš, da ne vojska pizda na kandelabri gor sedel. No, bizarnosti, tam nek smo, veš, v bistvu, kaj hočemo mi sploh, ne? Kaj hočemo kot jaz ljudje? Jaz vem, kaj drugi hočejo. Kaj hočemo kot ljudje? A jaz točno vem, kaj hočem. Veš. Lej. Povej. Imam ime, imam priimek. Točno se zavedam, kdo sem. Luksus? Pogrem pa v špegel. Jebem ti. Kaj vidim v špeglu? Jaz sem ga prerastil. Ne, veš kaj vidim v špeglu? Vidim predsednika države, predsednika vlade in predsednika opozicije. V špeglu. Predsednik države v špeglu ni čist nič drugač kot Pahor. En drek je vreden. Nič ni vreden.
nobene odločitve ne sprejema, če pa se že kaj strinja, je pa slabo. Predsednik opozicije mi skozi govori, kaj pa če bi midva znala spila ene tri pere pa šla malo voziti, ker se lepo voziti, ker malo spijaš, je lepo iti po podeželju. Predsednik vlade reče, ni dober, lahko te policija ustavi, ne? Predsednik države pa reče, da je še preuranjeno o tem govoriti, ne? A veš, in potem podzavestno razmišljiš, če predsednik države ne da negativnega mnenja, je to lahko dober, ne? In opozicija pri meni večkrat zmaguje. Sploh v mladosti je zmagovala čisto vsak dan. Tist, ki je imel opozicijske atribute v rokah, je z mano manipuliral. Predsednik vlade ni nič naredil, predsednik države bil pa tako in tako bebec. Zdaj pa na 61 letih, sem pa zelo vesel, se je pa ta polarizacija malo spremenila. Predsednik vlade kar lepo reče, ti, a bi midva spila eno kavo, ker greš zdaj iz Ljubljane do Grosuplje, ne? Pa mi predsednik države reče, stari, se ti ni zgodil 60 let nič, ne? Vse nekak si rečem, pa lahko se mi pa kaj zgodi, ne? A ni to zanimiv? 60 let sem rabil do nekega obrata treznosti. Tu išti maj se obrajati je pela včasta Anita Tikaram. Ne? Da sem prišel do enega obrata, da je predsednik opozicije počas bolj šlo kot predsednik vlade. Ne? To me sicer omejuje v moji svobodi na nek način. Ne? Nisem več to, kot sem bil včasih, ampak po drugi strani se pa počutim majčken... Pomiren. Pomiren ga, ja. Baldrijanovskega. O, lepo. V bistvu, zdaj, ko te poslušam, ne, me spominjaš na ti grške filozofe, ne? Ne po izbiri besed ravno, ne? Zato, ker oni so pač zatavali kdaj, ampak misel imaš izjemno čisto. Kako ti rata fucking delegirati stari une kretene tam na Radio Gagaj? Kukor, mislim, so izjemni, ne? Tvoje tije pobi, pa punca, ne? Ja. Pa cele generacije. A veš, ti si v bistvu dirigent orkestra tam. Ja. Ti jim poveš neki istočnice, ljudje mislijo, da je to napisan, ni. To so ljudje, kukor so iskreni in tako je išeš okrog sebe. Kako ti rata ta cirkus? Ne vem, mislim, prvič sem med fanti, če si se kdaj z njim pogovarjal. In punco. Grozljivo, da bi mi kdo rekel, ti si pa šef oddaje, si avtor te oddaje, si starosta te oddaje. Si dirigent? Si dirigent, nič. Mi smo si enakopravni, s tem, da jim jaz povem, da fizično zgledam drugače od tih. Da verjetno bodo prišli na moj pogreb prej kot jaz na njihovega. Meni je točno jasno, da sem dosti starejši od njih. Ampak v tisti fazi takrat pa prosim njih in smo dosegli to, da izničimo to biološko starost, izničimo tudi način razmišljanja. Poglej, jaz sem analogna generacija. Jaz računalnika ne, da ne, jaz računalnik uporabljam za to, da preberem vse novice, kar jih je. Družabnik v mreži pa ne uporabljam. Ne? Potem, ko sem enkrat rekel, da mogo ti imeti Facebook, sem dal enemu starejšemu gospodu, če starejši pod mene, da je z mojim Facebookom upravljal in je rekel, da ima to zato, da se skako gospod dobi nekaj kaj. Ne? Jaz ga niti pogledal še nisem, ba je, da imam en kup sledilcev, ga niti ne moram pogledati, ker računalnik, ki ga imam, mi piše, da če hoče, moram ta Brewster kaj zamenjati. Skratka, na državno mrežo sploh ne moram priti, sem prav vesel, da tega ne pridem. Ne? In ta generacija, moja analogna generacija in ta digitalna generacija, ne, ko se skup dobimo, ne, lepo vedo oni točno, da prihajam iz drugega sveta, iz drugega vesolja, da sem drugačen, nisem pa manj vreden. In ta občutek, da me oni nimajo za manj vrednega, jaz pa njih za manj vredne, ali pa neke frustracije, ki se starejši, je prijetno sodelovati z njim. Rad jih imam, dobesedno jih imam rad. No? Tako, nekaj, no, tako ljubezen čutim do njih in je žal za vsazga, ki bi šel. In tudi recimo ljudje, ki so k meni na radio prišli, ogromno je bilo igralcev. Ampak sem začutil, da naš misel, da je imitatorjev malo v Sloveniji, ogromno jih je. Tudi zelo dobri imitatorji so. So tudi imitatorji, ki so zelo razgledani, ampak tist, da ga sprejmeš, to je pa subjektivna odločitev. Se spomnim, ki je prišel pozvek Aleksander. Pa to je grozljivo, ni znal ne imitirati, niti nič ni vedel. Jaz upam, da ne bo jezen, če mu to povem. Takrat je bil star 17 let, 18 let. Nič. Vse, kar je rekel, da so malo popivali. Ne? In pazi, na začetku pride, ko ga ti testiraš, ko je zelo pomembno, kako se bo odrezal, je prišel Bogi Kohudič, ko me je govoril, pripeljali so ga trije prijatelji, še v slabšem stanju. Ravno prav se pravi. To pravi. In se kolej, če si pa tole dovolj na prvem srečanju, potem pa nekaj iz tega fanta bo. Sem ga prosil v nek lik dati, ni šlo. Nič ni šlo. Ampak nastavk, tist je pa imel. Tist, ko ne znam pojasniti, kaj je bilo. Tist, ko sem se odločil, s tem bom pa delal naprej. In se je videl, da gre.
Imel sem pa že tudi perfektne igralce, pa ne vem, kjeri so bili dobri komiki, ampak nekaj kemije ni bilo, ni prišlo do tizga, da bi lahko realiziral ta oblak, ki ga ustvarimo takrat. Zato je recimo zanimivo, da je ta oblak po 31 letih še sveža. Kokar tok. Uf, ne? Stari moj, vsaka oddaja je sveža. Ne, še bi rekel, po teh letih se mora izpeti, ne. Če pa bo ta energija med nami, če bo pa to, ta pozitivno odnos, ki ga imamo, če bo pa začel se krhati, pa verjetno oddaja tehnično, improvizacijsko in zgodbeno, pripovedno, ne bo nič slabša, sam boste čutili. Tako se bo čutili. E, kot Štromar v bistvu bi lahko upisal te ljudi kot platino ali pa zlato. Ješ, ker so se to... ne vežejo z nobenim. E, bravo. 8 elektronov na zonanju. Fertih, dost. Fertih. Gremo. Fertih. Gremo, ne. Izdarabš ranega človeka, da ne? Da to... da nekaj fali, ne? To je pa možno, ja. Ampak tebe, kukor sem poslušal Radio Gaga zadnjih, no zdaj bo to folk gledal, pač upam, da ste šli poslušati, Radio Gaga je si bil jezen ko pes, ne? Ampak tebe pomirja huesta. To se večkrat noter zazna, pač poveš direkt, ampak tako, pi, pa greš naprej. Mene ne, v bistvu hosta, pogled na hosta. Jaz sem to z leti ugotovil, da v bistvu v hosti se počutim malo osamljenega pa temačnega. Moram biti... Malo nevarno, eh? Zraven hoste moram biti, se pravi, moram gledati hosto. Jaz sem ljubitelj, iskren ljubitelj makadamskih cest. Makadamska cesta, kot danes vem, ko sem že neštetokrat rekel, pa dej, stari, pa kaj se sprašuješ? Jaz vsako makadamsko cesto, ko grem, z avtom se tudi ustavim in se vprašam, kam gre to? Kam to pelje? Pa dej nekaj, jaz se vem, nikam me pelje. Ampak ta domišljija še zmeri v meni. Kam to gre? Kam ta pot zavije? Besede, ki jih vse občutim tako toplo, so country, makadam. To je, in recimo, zato tu živim, ne, vrh nad Višnjo goro, to so moji Apalači. En najmočnejših dogodkov, ki se v življenju zgodil v tam 73-74 leta, je bil film Deliverance in Odrešitev. In ko sem hotel podoživljati te Apalače, jaz sem takrat hotel iti v Apalače, jaz sem hotel iti po unji reki, iskal sem vse, da sem vedel, da gre za Devil's Canyon, da gre za Chattooga River, da so tam snemali vse te zadeve. In sem iskal Apalače po Sloveniji in sem najdel te Apalače. Ne? Ja, Vindgar se jim reče. Krka je bila za mene Shenandoah River, recimo, ali pa Chattooga River. Ne? Smoky Mountains so bili pa tle, ki je živim. Veliki nižji, ampak z lepšim razgledom, kot veliki smoky, ki so poraščeni do 2000 metrov, nobenih jasnih maš in tako naprej. In podeželje, ta občutek pristnosti podeželja, občutek, da živim enostavnost. Mal bliži mi, da je Mike, no, kako ga da. Apalače, ja, dej, sorry. Enostavnost informacij. Pa sem kasnej to analiziral vseb, kaj mene mod. Ne? In sem se začutil spraševati, če je mogoče kriva inteligenca, ker kompleksnost informacij določa inteligentnega človeka. Če lahko rešuješ ogromno funkcij in te funkcije spraviš v neko sosledje in z tega dobiš nek rezultat, pomeni, da stvar obvladaš. Jaz pa, ko imam, presežem število informacij, crknem. Se vsak normalni človek, ampak... Ja, ampak jaz se enostavnim informacijam posvečam 100%. Jaz, ko zagledam, da ti povem, kako moji pohodi delujejo, ne, ko delam. Jaz nobene stvari še nisem naredil, niti pisarne nimam, pa so mi jo tukaj dal na radio, pa sem odklonil. Se nekaj, jaz lahko delam vse med gibanjem. Tako, kot se je v starogrški filozofiji, ki so hodil, Platon hodil in tako naprej. To je čist fizikalno gledano, ja. Ne? Zaradi česa, zaradi tega, ker ali Aristotel hodil, kdo je hodil. To so stari. Ma vsi so hodil, no. Ne bo. Jonski naravoslovci so hodil, ker so imeli mehne otoke, ne. Pitagora vsaj vem, da je mogel do votline gor na 600 metrov hoditi, vsaj to, če je šel. Ne? In ko greš ven, probi, mogoče poslušalcem, ki gledajo, recimo zanimivo. Poslušalcem, ki gledajo? Ja. Ja, ma brihtni, ja. Stari, si preveč brihtni, to je problem. Jaz sem zdaj že zverziran. Ja. Ko stopim iz hiše ven, se začne v glavu dogajati. Ne morem pa reči, aha, zdaj pa delo oddajo Radio Gaga. Ne morem tega reči, ker me lahko vrže. 4 segmenti so, kam me vrže. Lahko me v otroštvo vrže, do 14 leta. Tam sem bil pripadnik črede, tam sem imel čredni nagon tako močno razvit, mojega individuuma sploh ni bilo takrat. Ja. Aj konc. Adela?
Hvala. Ja. Vse za to imamo dve kamere, veš? Vse. Ja. Ja. Do 14 leta smo imeli čan čredni nagon. Ja, vidiš, to samo zavest, sorry. A bo še enega, ne, ja. Dej, čredni nagon, se pravi čujem. Posle pa, posle se pa od družbe odklopil, po pa nisem več priznal o teh vrednot. Ja, čak, prej sem nekaj v osnovni šol, 14 let star. To. Ja, lej, od začetka, na začetku intervjua sem povedal, da sem šel prezgodaj z osnovne šole. Tako? Jaz bi mogel v osnovno šolo hoditi še, jaz bi se mogel igrati. Meni so igro odozeli, jaz bi se mogel dolgočasiti. Ena najlepših stvari, ki se mi je zgodila, je bilo dolgočasje. Jaz sem sedel pred blokom na kanti za smeti. Nikogar ni bilo. Mlad sem bil, čas se odvija takrat počasnej. Grozljivo dolg čas in si prisiljen zjati v mikrosvet. Ne? In sem prvič videl žuželke, prvič sem videl čmrla. Prvič sem rekel, pa se ta mikrosvet je zelo zanimiv. Prisilite, da začneš to razmišljati. Hkrati sem bil pa občutek, da je ta integralni del družbe, da nisem pomemben kot individuum, ker sem imel res pripadnost do osnovne šole, do svojih sošolcev, do učiteljev. Vsak popodne sem šel na igrišče, smo metali tam in tako naprej. Ne? Ja. Kasnej, ko sem mi pa to vzel. Ne? Ja, vse go gor. Ja, jaz nisem tega imel takrat v svojem otroštvu, da gre zdaj pač na neko novo kvaliteto, prehajam v neko drugo raven, ampak so mi nekaj vzel, kar mi ne bi smelo vzet. Vzel so mi igračko, ki se imenuje otroštvo. In jaz imam pravico od otroštva, nisem se pa takrat zavedel, da so že neka zrela mladostniška leta, pubertetniška leta pred vrati, jaz sem pa obstal v tistem času. In ta del mene je še zmeraj obstal v osnovni šoli, še zmeraj. Jaz sem, ker sem na Poljansko gimnazijo hodil, pa kasnej, ker sem študiral metalurgijo, vsak popoldne, če se je le dal, a pa če sem šel peš iz Ljubljane v Kosupra, sem se ostavil pred osnovno šolo in zjav, kako sem leta nazaj tam metal, bilo je pa dve let nazaj na koše, bilo naprej. Ne? Ne vem, kaj sem hotel reči. Fora tem, da si eno lepo misl si imel mesa, veš, ti veš, koja je razlika med široko po oskolistni tropotcem. Ja, zato, zaradi informacij. Ne, ampak fora tem, da veš, zato ker je dober za rane. Veš, dobro veš, kak je regrat, kdaj je dober za jaz, kdaj ni. Sigurno. Zato, ker si živel to. Sigurno. Ker si vkušal to. Ja. In tega ti te pametne naprave ne morajo dati. Ne, pametne naprave so preveč informacij na kratko časovno enoto. Ne? In to se je Einstein zajebil, ki je rekel, ne rab se nič na pamet naučiti, ker lahko pogledaš. Zdaj lahko se pogledaš, ne rab se nič znati. Se je zajebil. Ne vem, no, če se je glih zajebil. Ne? Einstein je imel kar težave sam sabo. Ne? Ko je neko resnico odkril, je dodal konstanto za to, da je resnico prikril. Ne? Mm. Takrat, ko je šlo za širjenje vesolja. Tako, ja, ta ja. Standardna konstanta. Ampak... Ja, ampak... Mislim, in ti se isto sprašuješ, kaj moram dodati, da omejim ta negativni vpliv, ki me je prerasel. Jaz ne moram živeti pred 50-40 letih v svojem otroštvu. Hvala Bogu, da sem imel to. Jaz sem zdal tako vesel in da se lahko še odklopim, da lahko grem še na makadamsko cesto in da se še danes vprašam, kam ta cesta gre, čeprav vem, da ne gre nikamor. In kakor si v glih pred cesti, prej si deliverance omenil, ne? Ja. A si kdaj slišal banjo? Kje? Ja, igrati tako, uživo. Ja, seveda sem, ko smo v soboto gledali film, ne, Deliverance, sem šel naslednji dan v Ljubljano gledal, če kje banjo prodajajo. To je bila težka Jugoslavija, sam tako ta ljudje. Ja, niso imeli, ampak moj kolega, Milan Krapeš. Je znal pa na kitaro. Ne, ki je ravno takrat gledal ta film Deliverance, je rekel, da se mu je zgodil isto, kot se je meni. On je od mene starejši 6 let, je urednik Veselega Tomogana bil urednik, da je Prizma optimizma. Je rekel, takoj po filmu sem šel pogledati in sem najdel trgovino s benžom. Ni bil petstrunski benžo, bil šeststrunski benžo. A se pravi kitarski ta? Ja, kitarski. Ne? In takrat vem, da sem... No, potem sem pa bil obseden, da tega fanta, ki je igral tega retardiranega možakarja, to je en kuhar Billy Redden, ne, ki je zdaj... Čak, ta možakar iz balkona, ti šel študira dejansko to? On ni avtist, niti ni nič. Mečken ima take oči, mečken bolj zalepljene in je takrat rekel, da so ga še bolj zalepili, da je zgledal takšen. Ne? Igral je nekdo drug banjo, on je samo sedel in je bila črna podlaga, ja, da je to stvar spelo. In potem je povedal, da je za ta film, mu je Borman dal $500, je dobil za ta film. Tako da je celo življenje delo kot kuhar. Ne? Se zdaj bavaš. Zdaj v penziji, zdaj star bil 70 let, tak čudovit gospod, Billy Redden, ne? Ta film je v bistvu veliko škode naredil v Apalačih, ne? Zelo veliko škode, ne?
ker je Hillbillyje domorodce prikazoval kot neke retardirane ljudi. Prostake. Prostake, ki si ne izbirajo nasprotnega spola, če že hoče silo narediti, ampak isto spolno usmerjenje. In to je bilo grozljivo. Takrat so kar težke dileme bile. Druga stvar, ki je ta film povzročil, tudi pri meni, ne, ta Devil's Canyon in Chattooga River je povzročila, da so šli ljudje nekontrolirano s kajaki po tisti reki, da so to podoživljali in je bilo toliko smrti. Ne. So cepali kot Čehi na Soči. Ko cepali so en za drugim. Ne. Grozljive posledice je imel ta film. Ne. Evo, tukaj, kakor sva glih, ne pri tem. Jaz imam par gej kolegov, ni to nič gej agenda, ampak fora tem, da recimo tam natr pri tep imaš tudi te, ne zdaj Broadback Mountain prišel vmes, ampak te dva tvoja maki, pa caki, pa luki. Ja. Pogovarjal sem se, na stand-up sceni zelo malo ljudi uporablja like. Ja. In kakor en prepele lik stari, pohid, ne da ga glih ukradeš, ampak jebem ti, veš, zoprna baba, ker zoprna baba, ja. Veš, geji so pa geji. Ja. No in potem je en gej kolega povedal, pizda, da je to za njih žalil. Jaz jebem ti, ne vem to, ne? Ja. A veš, za koblo žalil, pizda, pač druščina mehkega zapestja so in fertih, ne? Pač. Ja. Kako ti gledaš pol na vse to, a veš, če bilo tudi za njih zjebal, ti pa to imaš v bistvu oddaj. Ha? Ampak ne, sej, mi delamo ta dva lika, Luki pa Maki, ne? Ja. Mi delamo tako... Masnak je perfektne stvari, sorry, sam tako. Perfektne, mi ne delamo žaljive. No. Enostavno, če z cele agende, bo to viš, da jih celo podpiramo, da smo na njihovi strani, da jih razumemo, hkrati jim dajemo to možnost. Ne to, kar se v LGBT-ri dogaja, da so oni kompromitirani, da so pod kritiko. E ne, sam to je veš, uno, blackface, ne, je to, a veš, da, ker fora tem, da večina gejo na govoritku so pač pubi, stari. Ne govoritko. A veš, ali pa so punce, ne, ali so normalni, ne, imaš pa une ljubljančane pizda tri, kakor mislijo pa, da, Mislim, neko karikaturo od tega lika damo za to, da ja, se ne, hkrati mu damo pa vsebino, ne. Čeprav vi jim dajete moč, točno. Moč jim dajemo, ja, mi jim dajemo vsebino, s tem, da so oni ravno obratno, to sem se pogovarjal glih z Mravlo, ne, ker on je bil, kako mi jaz to nikoli ni razmišljal, tem sem rekel, lej, pametno fanci, Mravla je zelo inteligenten človek, profesor francoščine, sem rekel, dajmo narediti en obrat. Ne, da smo zdaj mi tisti, da se oni čutijo diskriminirane, ko govorimo, ampak da oni čutijo svojo moč in tudi men, kaj povedo tazga, ne? Da sem jaz v položaju, kot so oni. Ne? Jaz kot voditelj sem doskrat, neko mi začne Saško, ti nič ne razumem, pogledaj se, kakšen si in tako malo dej, ampak so vsi take normalne stvari, s katerimi se pogovarjajo. Tako da, če se kjer gej najde užaljenega tukaj, potem mora imeti res probleme samim sabo. To si super poja, to si super poja. Najte si pomoč, pa pete na une strani, ki jih obvladate. Ne, se jih imamo rad pizda. So kolegi, jebem ti tle. Lej, čez dve ure se bo en tle usedel, ko končaš jih tam zihar. Veš, kaj sem te mislil, glede Benža to vprašati? Kitara, ne? A. Ti si nastopil s kitaro, pa si pa rekel, dost imam tega. Zakaj? Ko te mnil? Ne, jaz sem imel, takrat, ko sem začel nastope, pa tako naprej. Ja. Sploh kitare imel nisem, ne, in sem si zmeri sposojil. Melodijo mengaš po možnosti? Ja, melodijo mengaš sem imel, ja. Standard, ne, super kitara. S plastičnimi strunami. Seveda. In sem si zmeri sposojil kitare. Pa je bil pa enkrat en praznik češen, ne vem, kje je bilo to. Na Goriškem? In se zbudim zjutraj in točno mi kapne, da nisem doma. Nisem doma. In potem pride ena gospa in pove, da je od tega in tega mama in nisem poznal ne gospe, niti nisem vedel, kjer je on, o katerem je govorila. In potem pride možakar čez čas in sem rekel, a sem imel nastop, je rekel, ja, kitarist od štarskih sedem si kitaro razbom. Sem rekel, kaj pa nastop, to je bilo vse, je rekel. In sem rekel, no, mogoče sem pa eno kitaro kupil. A ne, da bi jo nevam, ki smo jo zjebil. Ja, mislim, se ne vem. Mogoče, če jo tole poslušal, me bo poklical, da se bo spomnil, me je že pozabil. No, in potem so mi jo pa na vdaji Hribar, so mi kupili kitaro. Martin, small body, čist mehna, taka. Martin, stari. No, in potem je še moja draga ugotovila, da je fajn imeti, pa da imam še eno kitaro, če sem že glih začel igrati, sem pa še eno kitaro doma, tako da imam dve kitari doma. In potem včasa igram pa malo, zelo malo. Ali pa recimo zanimivo je, ne, kaj Tilan rekel, Tilan recimo je violončelist profesionalni. Ljudje, ki so velik inštrument igrajo, tudi če 5 let ne igrajo, rab zelo malo časa, da pride noter. Ne bo prišel 100%, ampak 95% pa bo.
ti pa če kitare ne igraš skozi in se začneš nekaj učiti, recimo Deliverance, sem vzel enega, ki ima za mene najboljši fingerstyle kitarist, to je Martin Talstrom. Aha. To je verjetno eno stopnjo od vseh fingerstyle kitaristov, pa jih poznam celo od mojega najljubšega Tomija Emanuela. Ne? To je res najvišja stopnja in sem po njem delal tist Deliverance, da sem se ga naučil. In sem se ga, zelo sem že tist banjo grif najdu noter odigram, pa nisem ene dva meseca igral, pa ni šlo več. Spet bi rabo en mesec, dva meseca, da bi začel, ali pa recimo eno pesem sem igral, Foggy Mountain Breakdown. Prsti so tako leteli, ampak sem res igral en mesec. In sem tudi na radio izvedel. In so rekli, stari, fajn je to. Pa še enkrat, naslednjič pa nisem mogel več. Zato, ker se specializiraš, imaš 14 dni neke veselja, da to narediš, se tist nadrkaš, potem pa, ker končaš, je konc. In težko nazaj obudiš. Lej, sam tako, jaz sem drugač basist, ne? Zdaj ni več tega, je pa to. Ja. Tako. Ja, ne, tle na levi pa ni, ne? Včasih je bilo še tle. Je bi ga navaden dost. Ampak, ko pa Novak? Jerko Čak? Novak? Jerko, stari Maček Murija, veš, avtor. Ja, to je, to sem tudi igral. Pa Miro, brat njegov, ja. Pa Aleš, ko je že pozabil sem primil. To je zanimivo, ta pesem zelo dobro zveni, za Adura igra, ne? Uf, stari. Bum, čika, bum, je, ne? A veš, poznaš Ja. To je osnova, recimo, Bluegrassa ali pa tako naprej. Je ena pesem, ki se imenuje, če hoče nekdo naštudirati ta res, bum, čika, bum, je, ne vem, kako je zdaj naslov te pesmi, Freight Train. Poznaš? Freight Train je igrala Elizabeth Cotton. Bom dal linke na YouTube, folko to gleda. No, dej Martina Talstroma, recimo Foggy Mountain Breakdown, ja. Ta gospa je bila črnka, sluškinja. In je najdla kitaro in ni kitaro igrala tako, ne, ampak je obrnala s tem, da je igrala na vzdol. K bitli, s tem, da so bile basovske strune od spod. Čakaj, samo to je že tale delo. Hendrix. A je tudi ko igral? Ja, kontra jemo kitaro. Ja, pa tudi strune dol, basa. Ja. Kontra jemo kitaro. To nisem vedel. Ja. Da ni imel, da je imel tako. Ne, levičar je bil pa dol spod, mislim, da je jemo. Bom pogledal, no, stari, lahko da sem, če ne sem te pa dober nategnil. Ja, no, tudi to. No, ta se je sama naučila, ne, in je imela perfektno tehniko, ne. In ta pesem je šolski primer Freight Train, ne. Tovorni vlak, ena taka. Ja, ktora pritem. Čisto vsi igrajo to. Od Tomija Emanuela, tudi vsi fingerstyle kitaristi so to vzeli kot osnovo. Ne? Jaz sem se to naučil, lepo mi je šlo. Ampak pa, če 14 dni, bi rabil spet 14 dni, da prijem nazaj noter, sniku, zdaj pa ne. Včasih ne moreš odigrati na kitaru. G-dur, D-mol, A-mol, pa konc. Stari, sam to je žur, a veš, ko je narobe z osnovami? A veš, lahko se delamo, pazi to. Pretenciozne, veš, pretenciozni ljudje uporabljajo besedo pretencioznost, ne? Ampak, ne, lahko se delamo nekaj več, ampak kaj narobe s tem, stari, z enim vaškim vicom, z eno C-dur kitarskem, stari, gremo, fajn se moramo imeti. V pravem trenutku moč lancirati zadevo, ne, v pravem trenutku. Se pravi, timing. Timing je zelo pomemben. Vse stvari se sekajo, fizik si v prostoru in času. Če se sekajo tri prostorske vektori v eni točki, pa si na konju. Ne? Če grejo pa men, grejo pač men. Jih pa iščeš, jih pa loviš. Načeloma vektori se ne glih prvati sekajo, ampak, vektori, ja. Ampak no, ne? Razumemo se, stari, fora tem, da... No, ker si že fizik, smel en... Faliran fizik. Smel en izrek, če se ga da dokazati, da je odvod konstante... Ja. Enak do vodopremikante. Se pravi nič. Ja, vse skupaj je nič. Res je, vse skupaj s temle intervjujem reč. Je ta izreken velik nič. A pa smo ga dobro prodali. No, končava na en intervju. Odvod konstante je enak do vodopremikante. Zdaj treba še D pa P, ne? F od C je enako D od P. Ne? Ja. To bi moglo biti vseh priročnih. V glavnem najlepša hvala.
Danes se je pač Sašo vzel tok časa, kakor se ga jaz ja, zaključil, si fantastično. Okay. Ne, že dvakrat si prej vmes naredil zaključk starih scenarijo. A veš, ena stvar, kakor jo folk nave, je, da ti dejansko to stvar dobro razmisliš, to vdaje. To ni čista, mislim, ni improvizacija čista, veš, ima zaključek in začetek in zaključek in vmes, ne. In zdaj si naredil to že ta drugič, stari, ne bom te več matro. Ajde, čau. Ne. Hvala. No, pa sva.